Lep pozdrav in dobrodošli na še enem liveu Kripto dnevno. To je live, ki ga imamo vsak dan ob 9 zjutraj na Patreonu. In če to spremljate kasneje preko YouTubea in se mi želite pridružiti v živo, so povezave spodaj v opisu in pripetem komentarju. Danes je kar zanimiv dan, četrtek, 25. junij. In včeraj smo mi ponovno dosegli 60.000, kar se tiče Bitcoina, in smo šli celo malo spodaj. No, zdaj trenutno imamo odboj, bomo videli, dokot bo prišel tale odboj, in imamo v bistvu tukaj že prvo novico, kjer analitiki pričakujejo odboj, in to kar precej gor. Bitcoin je namreč v zadnjih dneh zdrsnil na najnižje ravni v približno 2 tednih, saj se vlagatelji ponovno soočajo z negotovostjo glede globalne ekonomije, obrestnih mer in geopolitičnih tveganj. Kljub temu analitiki opozarjajo, da za zdaj ne gre za panično prodajo, ampak predvsem za nadaljevanje korekcije po močnejšem obdobju rasti. No, ne vem ravno, če je bilo to zdaj nazadnje, kar smo imeli močnejše obdobje rasti. Nismo dosegli niti meje 72.000, tako da kot smo mi spremljali tehnično analizo, so bili biki kar precej šibki trenutno. Bomo še naredili dodatno tehnično analizo, tako da če spremljate to preko shortov ali preko TikToka, si le oglejte tudi celotni video. Trgovci pozorno spremljajo območje okoli $100,000, ki velja za pomembno psihološko mejo. To je kar precej gor. Če bo Bitcoin uspel ohraniti podporo, bi se lahko bikovski trend nadaljeval, v nasprotnem primeru pa bi lahko sledila globlja korekcija. Trenutno bomo videli, kako bo šlo, ampak obstaja tudi možnost, da izgubimo to mejo 60.000. Ok, naprej. Ponovno imamo hype med novicami. Kriptovaluta Hype, ki poganja ekosistem Hyperliquid, je od svojih rekordnih vrednosti izgubila približno 22%. Kljub padcu pa podatki kažejo, da povpraševanje na spot trgu ostaja relativno močno. Analitiki menijo, da trenutni popravek predvsem odraža pobiranje dobičkov po izjemni rasti v zadnjih mesecih. Ključno vprašanje za vlagatelje je, ali bodo kupci še naprej absorbirali prodajni pritisk in ohranili dolgoročni trend rasti. Če se bo povpraševanje nadaljevalo, bi lahko Hype ponovno postal eden najuspešnejših žetonov tega cikla. Bomo naredili tudi tehnično analizo za Hype. Ok, potem naprej imamo še eno zelo zanimivo novico, kar se tiče Abracadabra. Projekt Abracadabra Finance se je znašel v težavah, potem ko je njihov stablecoin Magic Internet Money oziroma MIM izgubil vezavo na ameriški dolar. Vrednost stablecoina se je oddaljila od ciljnega razmerja 1:1, zaradi česar je ekipa uvedla izredne ukrepe za stabilizacijo sistema. Med drugim so začasno omejili določene funkcionalnosti in prilagodili mehanizme upravljanja likvidnosti. Dogodek je ponovno spomnil na tveganja, ki jih lahko predstavljajo algoritmični in decentralizirani stablecoini, še posebej v obdobjih povečane nestanovitnosti na trgih. No, tega stablecoina jaz v bistvu do zdaj še nisem poznal. Ga poznate morda vi? Imate morda kaj v tem stablecoinu, kar napišite spodaj pod komentarji. In tukaj imamo tudi še eno zanimivo novico. Meta bi lahko vstopila v napovedni trg in bi lahko bila konkurenca Polymarket in pa Kalshi. Pa poglejmo. Podjetje Meta pod vodstvom Marka Zuckerberga naj bi raziskovalo vstop na hitro rastoči trg napovednih platform. Po poročilih naj bi razvijali rešitve, ki bi uporabnikom omogočale trgovanje na podlagi napovedi prihodnjih dogodkov, podobno kot to danes počneta Polymarket in Kalshi.
Če se bodo te govorice izkazale za resnične, bi Meta svojo ogromno uporabniško bazo lahko močno premešala karte na tem področju. Analitiki ocenjujejo, da bi prihod tehnološkega velikana dodatno populariziral napovedne trge in povečal zanimanje širše javnosti za tovrstne platforme. No, to je v bistvu še za videti. Imeli so v planu tudi svojo kriptovaluto, kako se je že imenovala, Libre, se mi zdi. Se me lahko kar popravite spodaj pod komentarji. In iz tega ni bilo potem nič. Tukaj se zdaj selimo še na Japonsko. Japonska namreč nadaljuje razvoj svoje infrastrukture za digitalna sredstva. Novi projekt JPYSC, ki je vezan na japonski jen, želi postati pomemben del institucionalnih poravnav in finančnih transakcij. Stablecoin je zasnovan predvsem za uporabo med finančnimi institucijami, kjer bi lahko omogočili hitrejše in cenejše poravnave kot tradicionalni bančni sistemi. Razvoj tovrstnih rešitev kaže, da se države in finančne institucije vse bolj pripravljajo na prihodnost, v kateri bodo digitalne valute in tokenizirana sredstva igrala pomembno vlogo v globalnem finančnem sistemu. Torej, zelo zanimiva novica, kako države počasi napredujejo in vstopajo v kriptotrg. Tukaj je še ena novica, ki je nisem še uspel preveriti, to sem opazil ravno malo prej. Binance naj bi umaknil svojo MiCA vlogo v Grčiji in naj bi šel v drugo državo. Zdaj omenjala se je Francija, naj bi tam zdaj iskal MiCA licenco, ampak to je trenutno še nepotrjeno. Treba je tudi upoštevati, če pride do zamude pri tej MiCA licenci, če je ne dobijo do roka, potem še vedno morajo ustaviti poslovanje v evropskem območju. Tako da to je v bistvu še precej zanimiva novica, bomo raziskovali še naprej, bomo gledali, najprej bom seveda preveril, če tole drži. Je pa vsekakor Binance zadnje čase kar precej pod drobnogledom vseh evropskih vlagateljev. Ok, toliko o tem, počasi je čas, da gremo mi na tehnične analize. Seveda, če vam je všeč vse to, se toplo priporočam za kakšen všeček, tudi da dodatno požene algoritem, da priporoča drugim ljudem. In pa, če spremljate to kasneje, se ne pozabite naročiti na moj kanal, da ne boste kakšnega posnetka tega live zamudili. Mi smo dosegli in presegli čudežno, oziroma to lepo mejo 3000. Zdaj je tukaj že več kot 3000 naročnikov, tako da se lepo zahvaljujem vsem, ki ste se mi pridružili in ki me spremljate. Super ste, hvala vam. Ok, pojdimo zdaj na tehnično analizo. Tukaj imamo Bitcoin 15-minutni časovni interval in pa 4-urni časovni interval, ki ju spremljamo. 15-minutni časovni interval, dajmo najprej tega. Mi smo včeraj dobili tale globok padec, zdaj smo dobili nek odboj in to bi se lahko izkazalo za pobiranje likvidnosti, kot sem nazadnje gledal. Začele so se spet nabirati dolge pozicije tukaj, kot lahko vidimo. Ja, po mojem se gre tukaj enostavno za popravek ob tem globokem padcu, bomo pa videli, če mi naredimo višji vrh od tega, potem lahko seveda naredimo tudi preobrat. Ampak zaenkrat me malo skrbi tole, koliko dolgih pozicij se je začelo nabirati tukaj. Ethereum tudi zdaj sledi temu, ampak nismo še v prekupljeni coni, to je treba opozoriti.
Zdaj, RSI na 15-minutnem časovnem intervalu zaenkrat izgleda ok, imamo više vrhove in tudi tukaj imamo više vrhove, tako da to bo treba zdaj vsekakor spremljati. Padli smo vse dol do 59.000, samo malo, bom jaz to malo točneje izmeril. Ja, 59.000 in zdaj imamo nek tak odboj, nek tak popravek. Ja, poglejmo si zdaj še 4-urni časovni interval. Tukaj smo imeli tale Head and Shoulders, prebili smo njegovo neckline mejo in smo jo tudi že testirali kot odporno mejo in od nje bili zavrnjeni, zelo grdo zavrnjeni. In zdaj imamo mi tole rast, ampak kar mene moti, je, da tale rast trenutno praktično nima volumna. Poleg tega se nam očitno tukaj dela skrita medvedja divergenca. Tukaj imamo vrh in nižji vrh, medtem ko tukaj imamo pa vrh in pa vrh na nekje isti višini. To bi zdaj, seveda, tukaj moramo opozoriti, tukaj moramo še potrditi tale vrh. In to bi seveda lahko namigovalo na nadaljevanje padanja. Kaj imamo mi naprej dol? Zdaj če mi slučajno zdaj izgubimo tole magično mejo 60.000 oziroma 59.000, mi lahko pademo dol vse do, samo malo, da izmerimo tole glavo. Vse to smo že merili, tukaj smo imeli preboj tele meje, vse dol do 57.000. Tako da to bi bila potem naša naslednja meja za spremljanje. Seveda, če mi tudi tole izgubimo, potem, jo bom kar označil, potem seveda lahko padamo tudi vse naprej do 50.000, 48.000, kot smo merili že prej. Zdaj, kar se tiče tele skrite medvedje divergence, mislim, da je še bolj opazna tukaj na enournem časovnem intervalu. Ja, tukaj imamo tale vrh, potem ko tukaj že delamo malo višji vrh, medtem ko pri gibanju cene imamo vrh in pa nižji vrh. Ampak tukaj opozarjam, moramo potrditi tale vrh. Seveda, če pa mi naredimo višji vrh od tega tukaj prej, 62.900, pa bi lahko prišlo do preobrata in ponovnega testa tele neckline meje, tegale Head and Shoulders medvedjega vzorca. Bomo videli zdaj, kako se bo tole odrazilo v bližnji prihodnosti. Na enournem časovnem intervalu je Bitcoin trenutno kar malo nevtralen, Ethereum je pa kar precej v preprodanem območju. Ampak, kot sem že povedal, imamo trend navzdol. Trenutno nas tole preprodano območje ne zanima, vse dokler ne pride do preobrata v trendu. Poglejmo si zdaj še likvidacijska območja. Tukaj imam trenutno naštimano na 24 ur in lahko vidimo tukaj te ljudi, ki so prepozno stavili na padec in njihovi stop lossi so bili pobrani s tole zadnjo rastjo. Potem smo, tukaj je bila meja 60.400, potem smo pobrali še te 61.200 in zdaj nazadnje smo pobrali še te tukaj na 61.700. Zdaj imamo tukaj zgoraj še nekatera taka bolj medla območja, 62.000,
pa tam nekje do 62.300, bomo videli, če bomo mi šli pobirati še tole naprej gor. Drugače tudi tukaj od spodaj imamo zdaj območja vseh tistih, ki so stavili na rast, ampak niso tako zelo rumena. 58.600, tukaj imamo eno mejo, dajmo si pogledati še za, dajmo 3 dni, da vidimo tukaj, če imamo malo bolj jasno vse skupaj. Aha, tukaj je kar precej veliko območje naokoli, 63.370, ogromno ljudi je tukaj stavilo na padec in bomo videli zdaj, če se bo tale trend nadaljeval, bi mi lahko šli pobirati tudi tole. Ok, poglejmo si zdaj še Ethereum. Ethereum je tudi kar precej padel, vse dol do 1550, tam nekje. Ja, trenutno imamo kar en lep odboj in bomo videli zdaj, če bomo mi naredili višji vrh od tega. Torej, gledamo mejo 1682, v tem primeru bi potem tale odboj se lahko nadaljeval in bi lahko nadaljevali rast. Trenutno je tukaj ogromno ljudi stavilo na padec in ti so bili po mojem kar zdaj sproti pobrani. Ampak seveda ta glavna meja je tukaj 1680, če bo tale meja zdaj pobrana. Ethereum je imel tudi zelo podobno situacijo tukaj na 4-urnem časovnem intervalu, ampak on je, ja, podobno, medvedjo. Je pa delal tukaj naraščajoči, razširjajoči klin. Ogromno časa smo se zadrževali tukaj na tej njegovi spodnji meji in na koncu bili zavrnjeni in seveda smo padli kar precej nizko dol. Tudi Ethereum trenutno tukaj dela skrito medvedjo divergenco, ampak moramo potrditi tukaj tale vrh v gibanju cene. Imamo vrh, nižji vrh, medtem ko tukaj imamo vrh in pa že malo višji vrh, kar se tiče 4-urnega časovnega intervala. In seveda, kot pri Bitcoinu, tudi pri Ethereumu, to lahko namiguje na nadaljevanje padanja. Katera meja bi bila zdaj za spremljati pri Ethereumu, če bi mi nadaljevali padanje? Tale na 1530 in seveda, če bi mi slučajno tudi tole izgubili, tole mejo 1500, bi potem lahko padali naprej dol vse do 1000 in to bi bilo seveda kar precej zapaziti. Torej, pri Bitcoinu imamo mejo tam nekje 50.000, pri Ethereumu pa mejo tam nekje 1000. Ok, Borisu sem jaz obljubil še, da bomo mi pogledali tale indikator. To je MVRV indikator, tale tukaj spodaj. To je Market Value to Realized Value. In je v bistvu eden najbolj uporabnih on-chain indikatorjev za ocenjevanje, kje se Bitcoin trenutno nahaja v ciklu. Zdaj ne meri zagona kot RSI, ampak meri, koliko nerealiziranega dobička ali izgube imajo povprečni imetniki Bitcoina. In kar je zelo zanimivo, je tukaj tale meritev. Trenutno smo na 1,17, kot lahko vidimo tukaj po tej meritvi. Zdaj, pravila so, če je MVRV tam nekje 1, potem povprečni vlagatelj je približno na ničli. Če je MVRV
pod 1, nad 1, potem je večina vlagateljev v dobičku, in če je MVRV pod 1, je večina vlagateljev v izgubi. In poglejmo mi zdaj malo prejšnje cikle. Tukaj lahko vidimo prejšnji cikel, koliko smo dosegli. MVRV je prišel celo na 4, torej kar precej gor, ponavadi, če je nad 3,5, smo lahko zelo blizu vrhu. Tukaj tudi v tem ciklu, kaj smo imeli tukaj, leta 2017, tle smo tudi dosegli celo nad 4, smo šli. Tako da ja, zelo natančno ocenjuje vrhove. Kar je pa zelo zanimivo, v tem ta zadnjem bull runu mi tega vrha praktično nismo dosegli. Prišli smo vse gor do tam nekje 2,76. Torej, nismo šli nad 3,5. Je pa zelo zanimivo tole, kar se tiče, tukaj smo imeli dno, tukaj smo imeli dno in tukaj smo prišli na 0,70 tam nekje, na tem dnu. Potem smo spet imeli tole dno, tale bear market, tukaj smo prišli na okoli 0,83. Zdaj, ali smo dosegli dno? Trenutno smo na 1,17, še imamo možnosti za padanje naprej dol. Ampak, glede na to, kar vedno več indikatorjev trenutno kaže, je, da se bodo morali počasi začeti paziti tudi medvedi. Zaradi tega, ker ogromno napovedi, jaz na primer vidim, ja, Bitcoin bo padel vse dol do 40.000, do 30.000, to je vse ok, ampak jaz vedno pravim, ok, najprej je treba spremljati tiste vmesne meje, ki jih pač srečamo. In ta prva meja, ki bi jo lahko srečali, je 50.000. Ok, pridemo do 50.000, kaj se bo zdaj dogajalo na tej meji 50.000? Kakšne znake nam bo dajal trg? Ali nam bo dajal znake, da bomo nadaljevali? Ali nam bo dajal znake preobrata? To je treba vse spremljati. Zdaj, te napovedi sicer so čisto ok, ampak je vedno treba spremljati vmes, kaj nam trg govori. Tako da je treba vedno paziti, vedno spremljati. Ok, zdaj obljubil sem vam še Hyperliquid. Tukaj imamo dnevni časovni interval. Hyperliquid dela ta zelo velik vzorec naraščajočega, razširjajočega klina. To je medvedji vzorec. Zdaj pričakovali smo nekako tele scenarije, da mi gremo testirati tole njegovo zgornjo mejo. Prišli smo blizu, ampak nismo je pa ravno dosegli. Zdaj, kaj je tukaj ena nevarnost? Je, da mi delamo dvojni vrh. Ni še potrjen, tole moram malo pobrisati, čisto preveč vsega. Ok, zdaj je precej boljše vidno. Torej, dvojni vrh, ni še potrjen. Ni še potrjen, tukaj imamo tole njegovo neckline mejo, na okoli 54. Zdaj, če jo dosežemo, potem, ja, bi lahko že govorili, da imamo tukaj dvojni vrh. Če jo prebijemo, potem bi se lahko izvršil tale naš medvedji scenarij, kjer bi lahko padli vse dol do 27. In glede na to, da se mi gibljamo v tem velikem medvedjem vzorcu, bi potem lahko padali tudi
še naprej dol. Ampak ogromno je odvisnega od tele meje na okoli 28. Tako da to bo vsekakor treba paziti. Seveda, lahko pa gremo mi še naprej tukaj gor in se srečamo ponovno s tole mejo. Kaj bi mi lahko dosegli tukaj? Tam nekje 83 do 85. Možen seveda je tudi bikovski scenarij, da mi tole mejo prebijemo, naredimo podporo in rastemo naprej gor. Ampak zaenkrat, glede na to, kar vidim, je tukaj precej možen dvojni vrh, ampak ni še potrjen. Moramo priti dol do njegove neckline meje in jo prebiti. Tako da to bo treba še malo počakati in pa seveda tudi spremljati naprej, da vidimo, kaj se bo zgodilo naprej. Tako, spet smo bili kar precej dolgi. Jaz se vam zahvaljujem, da ste se mi pridružili in da ste zdržali čisto do konca. Hvala vam še enkrat, da smo dosegli 3000 naročnikov in seveda, če to spremljate kasneje, se kar dajte naročiti, da ne boste kakšnega posnetka tega live-a zamudili. In pa še boljše je, če se mi pridružite v živo, tam mi lahko dajete tudi priporočila za kakšne altcoine, da si pogledamo, za kakšne indikatorje, tako kot je na primer dal Boris, in se v živo tudi pogovarjamo, kar se tiče stvari, ki se trenutno dogajajo na kriptotrgu. Če vas to zanima, so povezave spodaj v opisu in pri 5. komentarju. Poleg tega se priporočam tudi za kakšen všeček, to ful pomaga algoritmu, da priporoča tudi drugim ljudem, da si ogledajo. In pa ne pozabiti komentirati spodaj. Zelo zanimivi komentarji se pojavljajo in tudi zelo rad podebatiram z vami. In tako, jaz vam zdaj želim en lep dan še naprej, imejte se fajn in se vidimo ponovno, če ne prej, jutri zjutraj ob 9. Čau, čau.